Pravljica. Pred davnim, davnim časom se je zgodilo, da je imel slovenski umetnik denar. Šel je in si je kupil lepo novo suknjo, kupil si je tudi lepo srebrno uro in drugih prijetnih in potrebnih stvari nemalo. Nazadnje pa mu je ostalo še dvoje bankovcev, dvoje rdeče in modro pisanih bankovcev. Truden je bil od mnogih potov in od sreče, pa je sedel zvečer ob odprtem oknu, gledal je v zvezde in je sanjal. Tudi zvezde so gledale nanj in se mu tiho smejale. Njegove sanje so šle daleč in zmerom dalje, tako visoko so šle, da so se jim umaknile svetle zvezde same. Blagoroval se je v teh svojih lepih sanjah. Pri kraju je za večne čase to žalostno romarsko življenje. Utonilo je v dnu jezera, ostal je le spomin na pol grenak, na pol sladak. Nastopil sem z velikim korakom čisto novo pot, zakaj kupil sem si bil lepo novo suknjo, lepo srebrno uro in tudi drugih prijetnih stvari nemalo. Nazadnje pa mi je ostalo še dvoje bankovcev, dvoje rdeče in modro pisanih bankovcev. Očitno je, da se bo treba odslej popolnoma drugače ravnati. Marsikaj se je spodobilo za ubogega popotnika, kar se ne spodobi za človeka, ki ima novo suknjo in srebrno uro. Urediti bo treba to življenje povesti in pameti. Lahkomiselnost se poda popotnikom, nikakor pa se ne poda ljudem naše vrste in naših gmotnih razmer. Lepo korak za korakom dalje in zmerom više. Zdaj imam dvoje bankovcev. Če ravnam s tema dvema po bistrem preudarku, jih bo kmalu troje. Zrno do zrno pogača. Odpovem se skušnjavam, zapeljivim druščinam, posebno pa ženskam, ki so vsake nesreče začetek. Tudi ni treba, da bi se preveč bravti s tovariši, ki so drugače pošteni ali pametnega življenja in spodobnega vedenja le malo vajeni. Če me na primer silijo krčmo, jim porečem, ne, dragi tovariši, sklenil sem, da si ohranim zdravo dušo v zdravem telesu. Z Bogom, dragi tovariši. Čez leto dni, recimo, bi se nabralo toliko, da bi si kupil par klafter sveta. Ne pač na Bledu, toda v lepem kraju, morda, ki je v okolici Škofjeloški. In še leto dni pa bi si postavil malo hišico, čisto malo, tako rekoč igračko. Stala bi visoko v rebri, zelena okna bi se razgledovala po dolini. In zadaj bi bil mali vrtiček, čisto ponižen vrtiček, nageljni, rože, pa tudi nekaj sadnega drevja, jablane, hruške in druge cepe, cepil mladosti za stare zobe in nekaj zelenjave, mislim. In še leto dni pa bi morda kazalo, da si kupim kolesel, pohleven to, da pripraven kolesel in konja. Kaj bi s kolesjem brez konja? Saj ni treba, da bi bil arabski belec. Na to pa si poiščem družico, da mi ne bo dolgčas. Teže in imenitnejše bo to opravilo nego izbiranje sveta, grajenje hiše in kupovanje koleslja. Človek, prej misli devetkrat, čigavim rokam izročaš svoj dušni mir in svoj telesni blagor. Lepa mora biti ali ne tako močno, da bi bila v svojo lepoto zaverovana. Ogledalo bi bil njen mož, glavnik pa njen svak. In pridna, vsakemu pravilu vešča. Kaj bi ženo, ki mi poseda po hiši in bere nemške romane? Izobražena ne premalo in ne preveč. Družbi mi ne dela sramote ali tudi ni treba, da bi v kuhinji študirala Kanta. Kmalo bo v hiši mlado veselje, sin in hčerka, nič več, kajti važna in imenitna stvar je vzgoja mladine tako za posameznika, kakor za ves narod in njegovo prihodnost. Sinu bo ime Janez, hčerki pa Špelca. Grdo je, da se zaničuje stara domača imena, zdaj imamo že same Boruse in Dušane. Janez, kam pa se spenjaš? Je že spet na lestvi. Kaj pa iščeš pod streho?
Tako je sanjal umetnik ob odprtem oknu, ter je na vse zadnje zaspal. Topla je bila noč, rahel veter je pihal, zvezde so sijale zmerom svetleje. Tedaj pa se je prikazalo pod oknom dvoje črnih tatov, pogledala sta v izbo, ter sta ročno in tiho splezala na okno. Janez, zlezte dol, je rekel umetnik. Črna tatova pa sta vzela oba dva bankovca, oba dva rdeče, modro pisana bankovca. Vzela sta nadalje tudi lepo novo suknjo in lepo srebrno uro in drugih prijetnih in potrebnih stvari nemalo. Nato sta šla. Saj sem vedel, da bo padel, je vzkliknil umetnik. Ko se je zjutraj predramil, ni bilo ne suknje, ne ure, ne bankovcev in tudi ne drugih prijetnih in potrebnih stvari. Takrat se je umetnik hudo razsrdil, ter se je napotil naravnost do posvetne pravice. Posvetna pravica je do konca poslušala njegovo zgodbo, nato pa ga je zavrnila vsa užaljena. Kaj tako, o človek, spoštuješ oblastnije, od Boga samega poslane in postavljene, da varujejo na tem svetu resnico in pravico? Ali se te zmešalo, ali pa si bil pijan, da nas Bog varil takega? Kdaj je imel slovenski umetnik novo suknjo, srebrno uro, dvoje bankovcev in še drugih prijetnih in potrebnih stvari nemalo? Poberi se, človek, izpred mojih oči in nikdar se nikoli več ne povrni. Umetnik je povesil glavo. Sanjalo se mi je, le sanjalo, je pomislil, in je žalosten šel po svojih potih.